Midva se res večkrat pogovarjamo, kako je lepo na tej novi kmetiji. In smo res hvaležna za vsak dan, ki ga lahko preživimo tle pod kozolcem, pa ob ribniku, na vrtu in med drevesi. In se mi zdi, da glih zaradi tega sploh nima neke želje, da bi za daljši čas poleti šla nekam na dopust. Ja, pa še hrane je več kot dovolj v poletnih mesecih. Je pa res, da pozim naju pa vleče, da bi šla v bolj tople kraje. Vsem bi si želela, da začutijo ta občutek svobode in ljubezni do narave pri sebi, na svojem vrtu. In intuitivno in nekako z umirjenostjo gremo skozi sezono in se sprehodimo med rastlinami in negujemo sam vrt. In v temelju se mi zdi pa, da nas vodi neka osnovna ta človeška naravnanost in to je linija najmanjšega odpora. Ja, na najinem vrtu se recimo kaže to v neprekopavanju tal, da vse zastiramo s kompostom in tako dajemo vsem rastlinam neko osnovo, enak temelj, iz katerega potem rastejo. Pa jaz mislim, da najboljše, da gremo kar pogledati, kaj o neprekopanih tleh in kompostu pravijo naše rastline na vrtu. To je vrt Obilja, naš družinski vrt, sva Robi in Tjaša. Ta vrt meri 500 kvadratov in vsa zelenjava, ki raste na njem, je namenjena za našo osebno, lastno uporabo. Zelenjave ne prodajamo. Ja, vrt je ograjen z leseno ograjo, pa ne samo zaradi napadov srn ali pa zajcev, ampak mogoče tudi zaradi tega, da se midva ne razširimo ven, da ostanemo vrtnarja. Je ena bistvena razlika med tem, da si vrtnar ali pa poljedelec, ki vzgaja zelenjavo za prodajo. Na koncu imamo isti pridelek, ista glava zelja je, ampak od setve pa same nege je pa veliko razlik, veliko detajlov. Eden temeljnih je ta, da na takšnem vrtu mi vsem rastlinam pripravimo enaka tla, ampak to zelo rodovitno. Mi dva pripravljamo tako, da ne prekopavamo in zastiramo s kompostom. In vse rastline, česen in zelje, bob, fižol, ni da ni, vse raste v istih tleh. In ukvarjamo se z detajli, ali rabi magnezij, ali rabi kalij, točno ta glava zelja, ali rabi kaj ta rastlina druga, ampak vse na nek način se s tem poenostavi. No pa da ne bomo ostali samo pri filozofiranju, gremo se sprehoditi in pogledati, kaj 14. junija raste na gredah na vrtu Obilja. Začnemo z gredo, na kateri raste sladki krompir. In tej gredi, zaradi sladkega krompira, smo dodali eno povišanco, zato ker grede na vrtu Obilja imajo vse od spodaj kovinsko mrežo. Ta mreža bi pa zaustavljala rast gomoljev v sladkemu krompirju in ta povišanca naredi to višino, kjer se bodo lahko gomolji fino razvijali. To je mogoče ena izmed redkih rastlin, ki rabi to višino do tiste zaščitne mreže, še pastinak je ena taka, drugače pa vse ostale rastline, tudi krompir, česen, čebula, super uspevajo v tej 13 cm visoki gredi. Zdaj so rastline še male, ampak rastle bo celo poletje, v bistvu do prve zmrzali in tu bo ratala ena taka bujna krošnja, ki bo prekrila celo površino grede in ponavadi se noter skrivajo tudi žabe, po moje zaradi ribnika jih bo letos še več, ker vsako leto do zdaj, ko smo sladki krompir pobirali, je nekdo začel malo vreščati. Ob strani, ker je še prostor, raste par sadik koromača, čisto na vrhu pa še vedno semenima listnati ohrovt, zato da bomo dobila lastno seme. Pred mano so bučke. Začnemo vedno s 3 sadikami, ki pa potem tekom poletja dajo toliko pridelka, da postane že preveč. Takrat potem najprej eno sadiko damo stran, potem pa še drugo, da bo ostala samo ena bučka za to površino. Bučke rastejo v kompostni zastirki, na vrhu je pa še dodan karton. Ploskovna zastirka zato, ker so bučke malo bolj zoprne za plet, ker imajo take špičaste liste in s to ploskovno zastirko iz kartona zadušimo plevel in si v bistvu prišparamo delo. Nobenega pletja mi dva tle ne delamo pol tekom sezone, dokler bučke rastejo. Tule na moji levi so pa jajčevci.
zelo lepe najne sadike, 2 sorte mava, se prepozna po bolj temnih vijoličastih listih, pa drugo, ki je že malo višja, so pa bolj zeleni listi. Same predelkov še ni, cvetovi se že odpirajo in zato tu pa tam že kakšna rastlina kar pada okoli, imamo že oporo. Opora je podobna, kot vzgajamo paradižnik v rastlinjaku, ker nam je ta vrvica res zelo všeč. Edina razlika pa je, da ima ena rastlina 2 vrvici, ker bo vsaka rastlina jajčica bomo pustili en zalistnik, da bo tvoril nov vrh in bo ta 2 vrhova kot nek način tekmovala med seboj in dajala vsak na svoji vrvici svoj pridelek. Na desni strani je greda korenčka in pa zadaj boba. Oboje že zelo redno nabirava in tudi uživamo. Korenček redno rečemo, tako dobivamo v bistvu mlad korenček na začetku, tisti, ki pa ostaja na gredi, se pa debeli in je namenjen čisto za svežo sprotno uporabo. Tukaj je zmeraj vsako leto velika polemika, ali korenje kali v temi ali ne. Midva ga zmeraj februarja že sejemo in pokrijemo s kartonom in zelo lepo vzklije. To, da imamo že v juniju tak debel koren, je nekaj res čudovitega, ker si želimo res ta zgoden pridelek, čeprav korenje je praviloma bolj taka jesensko, predvsem pa zimska zelenjava. Korenje na gredi kombiniramo z bobom, zato ker je tudi bob ena izmed najbolj zgodnjih zelenjav, ki lahko gre že februarja direktno v gredo. In tudi bob v bistvu lahko uživamo stročji mlad, potem mlada zrna surova ali pa pač pokuhana in pa če pustimo na gredi, v bistvu, da dozori seme, imamo še nekaj lahko za ozimnico. In tako še na 2-3 tedne bo tale greda s korenčkom in bobom, pol pa že pride nova kultura, da maksimalno izkoristimo ta prostor. Pastinak je, tako kot smo videli že pri sladkem krompirju, še ena rastlina, ki ima na tem vrtu povišano dvignjeno gredo. Enak razlog, ker je spodaj kovinska mreža, rabi prostor, da se razraste in s to višino jo tudi dobi. Pa je pastinak res ena taka starodavna evropska kultura, baje, kot je pač izvirov, se da razbrati, še prej kot korenje. In v raznih teh srednjeveških jedeh je bil pastinak zelo, zelo cenjen in prisoten. Tudi če krompirja takrat ni bilo. In ta res velika korenina, široka in dolga, ki jo naredi, je odlična za zimske jedi. Doživlja pa tako malo renesanso tudi, ker ko ga damo v pečico peč, to je boljš kot pomfri ali pa kakorkoli recimo krompir, ne? Spomladanska solata, ki je rasla v sprednjem delu, je že zdaj popolno dala prostor naslednjim rastlinam, in sicer parim sadikam rdeče pese in pa stebelni ter gomoljni zeleni. Stebelna zelena oblikuje zelo debela stebla, ki so sočna, zelo priljubljena za sokove. Dočim pa gomoljna zelena ne tvori gomolja, ampak korenina se debeli. In stebelno zeleno negujemo na dan za list, gomoljno pa na dan za korenino. Kaj pa pomeni nega? Gomoljni zeleni midva zelo rada te zunanje starejše liste, ki rumenijo, pa bi pa tudi odpadali, obtrgujemo in s tem spodbudimo, da se tvori lepša in večja korenina, ki jo potem po zimi tudi spravimo za ozimnico. Česen je pa dobil eno zanimivo frizuro, počesanje na prečko. Viš, da bi meni tudi pasali? Ne. Baje je to zdaj popularno v Ljubljani, tako da smo probali tudi na kmetih to, če funkcionira. Ja, funkcionira s posebnim namenom, in sicer nadzemni del se je začel, listi so se začeli malo že sušiti, vrhovi, in s tem, ko smo česen polegla, bomo spodbudila zorenje samih strokov v tleh in pa sušenje zgornjega dela. Hkrati naredimo še prostor, da lahko zdaj tu posadimo že nove sadike. Tukaj bo brstični ohrovt na celi gredi. Čez par dni, samo da še sadike se malo zrastejo. Ja, in vmes, ko bo že rastel brstični ohrovt, se bo pa česen sušil
zgornji del in pa noter zorel, potem ga poberemo in že v bistvu vsa greda je že posajena, spet imamo en tak lep izkoristek časovni tekom sezone in pa prostorski. Zraven je ena taka pisana greda, kjer pa je že bila ena zelenjava pobrana in to je kolerabica. Vmes, kjer je prazno, pa v resnici ni več prazno, ker je že bil posejan korenček in vzklil je zelo hitro. Ja, v 5 dneh in ista fora kot pri korenju, kjer smo pokrili s kartonom februarja, to počnemo tudi med sezono lahko. Zdaj, kartona glih nismo imeli pri roki takrat, pa smo kar s papirjem. Isto funkcionira, samo da se ustvari temno pa vlažno okolje. In zdaj že vidimo, kako so vzklili korenčki. Smo pa posejali tudi korenino peteršilja, pa neke rdeče pese, ki sta tudi že vzklila. Na gredi pa še vedno ostaja špic zelje, glavnati ohrovt in pa nekaj sadik blitve ter listnatega peteršilja. Brokoli pa cvetača še kar vztrajata na gredi, čeprav bi že mogli večino pobrati. Malo dlje je trajalo, se zgodi tudi to, ampak zelo lepe zelene glavice brokolija že imamo in pa cvetače. Greda ni čez polna, ker v tistih par sadik je Bramor vzel svoj davek, ampak to, kar je, smo zadovoljna. In glavna sezona brokolija pa cvetače pride jeseni in takrat bo pa boljše. Listi imajo luknjice, večinoma to naredijo stenice, ampak na sam pridelek to nima takega vpliva, je mogoče bolj take neke vizualne narave, ker ta, zdaj rečemo, nek napad ni do te mere, da bi povzročil škode, se s tem nič ne obadamo. Spravi, nič ne naredijo, da bi tle zdaj nekaj mogla najditi ali kakšne čaje, polivke, karkoli. Pustiva. Ja. In čebula je tudi zelo lepo se razbohotila. Imela sva, pač spet, dobila sva svoje lastne besede nazaj, da treba čebulo pokriti do zadnje polovice maja, ampak mi smo odkrila prej, v tistem deževnem obdobju smo kar odkrila, da bi se lepo čebula zalila in takrat je tu pa tam, kjer je čebula se začela frkati. In to smo nadomestila, da smo par čebulic še dosadila, ampak tiste, ki so ostale, so pa zelo lepo se zavzele tisti prostor in še zmeraj bo pridelka zelo veliko. Tako tista, ki smo jo sijali in vzgojili si sadike, Iz semena, ja. ja, tako kot tista, ki smo klasično iz čebulčka posadili. Spodaj je pa še šalotka, zelo lepo naredi. To je taka res posebnost med čebulami in zmeraj jo imamo vsaj en mali del, kar doda čisto drugačno aromo kot sama čebula. Nizki fižol začenja že cveteti. Ko mi čakamo, čeprav stročji bob pa stročji grah zelo prevladuje, ampak še vseeno se ne more nič primerjati z solato iz stročjega fižola. In ravno to je samo stročji, tu ni zazrna. Si pa deli gredo z poletnim porom. Poletni por je tisti, ki ga lahko večkrat izkoristimo. Kaj to pomeni, je, da eno rastlino lahko večkrat naberemo. Ja, večkrat naberemo tako, ne da ga spulimo, ampak da odrežemo tik nad tlemi ali pa tik nad kompostom in v parih dneh, kar je res ful fascinantno, bo začel rasti ven. Tako da, čeprav še tako mali, nič se ne smemo braniti, ga iti nabirati, zato ker to je tako za sprotno uporabo, da obogati razne zelenjavne juhe ali pa spet pripravljamo omake iz njega, tako kot smo že iz zimskega pora. Tole je pa moja ljuba paprika, ki imam zelo rad iz več razlogov. Upam, da bomo letos spet jo v šajtrgah pridelke vozili ven z vrta, da je bo veliko, ker zelo veliko stvari pripravljamo iz nje. Narežemo na male koščke, pa damo v skrinjo, pa to služi kot za pripravo omak, pol čez celo zimo, pa še pol spomladi. Kaj še lahko z njo naredimo, je razne namaze, tja še pripravljen super namaz. In pa še z enega vrtnarskega razloga mi je všeč. Če moramo paradajze res skozi rihtati, pa privezovati, pa obtrgovati, pa vse, papriko, pa ko imamo tole vodoravno oporo, tole mrežo, ona raste čez. In to je to. Ja, in pač raste in uspeva in lahko že poberemo, ko ni zazorela, čeprav še ni tako sladka, ko ni rdeča, ampak
že zelo hitro tudi daje pridelek. Res mi je pri srcu. In tudi kumare, te 4 so najine sadike in so bile res lepe sadike in zelo lepo so se prijele. Ja, te sadike letos so, mislim, da od vseh vrtnarskih sezon bile najlepše, največje in tudi presajene, odlično, nobenega stresa in take male so že gor. Ja, to bi že skoraj za kumarce šlo, samo da jih imamo predvsem za solatne, da jih naribamo. Najbolj blizu je pa mislim, da tadziki, kar se kumar tiče. Zelo zanimivo je tule. Imamo eno izmed 2 gred krompirja in na tej gredi je zelo selektivno prišla zgodnja plesen. Enaka sorta krompirja, posajena isti dan na 2 različne grede. Tukaj imamo napad, na drugi gredi ne. Tudi vidi se po listih, recimo, ta precej bolj svetla, kot pa ona druga greda je pa bistveno bolj bujna pa temna, ker pa ni tudi ne koloradskega hrošča, ki pa je na tej gredi. To samo potrjuje, da ko ima rastlina nek stres, ko je recimo neka šibka, takrat zelo hitro pride še do nekega dodatnega napada in v tem primeru poleg zgodnje plesni imamo tukaj še prisotno tudi koloradskega hrošča. To je pa res po zelo dolgem času, ker prej ga nismo imeli toliko veliko. Naslednja greda pa je čili. Čili je dobil mesto na vrtu obilja po 10 letih, končno, ker si ga želim jaz vzgojiti par svojih čilijev. Jaz zelo imam rad pekoče. Jaz pa pekočega sploh fizično ne prenesem. Tako da imamo zelo jih tako odmaknjeno stran od paprik, da ne bojo se kaj preveč želili med sabo. 3 sorte so. Zdaj vseh teh angleških imen jaz zelo ne vem, ne mi zameriti na pamet. Bomo se pa pol pohvalili, ko bojo sami pridelki. Je pa še tudi par sadik fisalisa, še neki paprik, ki je bil prostor, in pa koruza. Tole koruzo trenutno najbolj v slast gre bramorju. Malo je tako žalostno, ker pač tle okoli naju so zelo velike koruze, nama pa koruza nikakor ne uspe in nama bramor želi mogoče kaj povedati, da tudi pri sosedu je mogoče koruza glih slajša zaradi tega, ker jo greš sosedu iskati. Ja. Tole na levo je ta krompir, ki je malo lepši od tega pred mano. Jaz mislim, da je razlika v tem, da je dobil svojo gredo, popolnjeno s kompostom dvigeno v letošnji sezoni na novo in ta mikrobiološka aktivnost v tleh se mi, da doprinese tisto razliko. In še ena greda čebule, identična zasaditev kot čebulo, ki smo že videli malo prej. Zelena kulisa za nama pa je grah, 2 sorti, spredaj je ambasador in pa vzadaj je blavšoker. Ambasador, sama zrna mlada, so bolj sladka, je pa blavšoker za kuliso, za pogled je pa precej lepši. Pa za šok, ne? Tako ko ime že samo pove. Zelo lep se ga da tudi nabirati, ker ima vijolične stroke in ga hitreje opaziš. Zrna noter pa niso vijolična, ampak so zelena. In pa tudi stroki so užitni. Moramo jih malo bolj hitro nabrati, preden postanejo nitkasti, ampak zelo lepo dopolnijo razne spomladanske juhice. Gomoljna zelena si deli gredo z sadikami pese, mogoče ena taka posebnost oziroma ni tako pogosto. Tukaj pesa ni bila direktno sejana, ampak smo vzgojili sadike in potem te skupke mladih pes, sadik presadila na to mesto in ko bojo rasle v skupkih, bova posamezne rečila in tiste, ki ostajajo na gredi, se bojo debelile. In tukaj je ta podobna zgodba s koruzo, ki smo jo že videli prej. Švoh je, ne? In dosadila smo pa sadike nizkega fižola, ki smo jih imeli, da bojo zapolnili ta del grede, ker že ta greda predstavlja predvsem fižol in to visok fižol, ki je tudi rabo malo dlje časa, da je vzkljiv, bilo je malo bolj vlažno v maju, je malo tukaj težav, pa malo bolj hladnejše, ampak zdaj se je začel že zelo lepo ovijati po samem kolu in bo nadoknado zamujeno. Zdaj pa ne vem, če ste opazili, vsaka gredica spredi ima še neke rastline. Ene so že cele cveteti in letos smo obogatili vse zelenjavne grede tudi s cvetočimi rožami. Zdaj še ni tisti čas, ko bi se te rožice lahko lepo razbohotile, ampak tu pa tam pa že vidimo kakšne lepe cvetove. In
tako da vsako gredo mičkemo lepšamo. In tukaj je še ena greda paprik, ki bodo prinesla tistim polnim šajtrgam, ko jo bomo vozili v avgustu iz samega vrta. Jagode so za leto že obrodile. Čisto v začetku pomladi smo jih pokrili s kopreno, zato so čim prej zacvetele. Potem, ko je bilo pa tisto deževno obdobje vmes maja, pa nismo nič posebej dodatno ščitili s kakimi loki in malo pridelka se je takrat izgubilo. Zaradi prevelike vlage so malo splesnele, še vseeno je bilo pa jagod res ogromno. Ja, res je bilo vsak dan sklede in sklede. In tisti verjetno, ko prodajajo, ko zaščitijo, vzgajajo jih pod tuneli, ne, in nimajo teh težav. Mi smo jih pač pustila odprto na soncu in to sladkobo so naj res presenetile. No. Ja, jaz mislim, da najboljše od vsega letos pri jagodah, pri takem pridelku je bilo to, da smo uspeli vsaj pojesti sveže. Takrat smo dobili v bistvu največ od same jagode. Ja. Zraven so pa šparglji, naj se krepijo, naj čim bolj fotosintetizirajo, da se bo krepila sama korenina, ker drug let se morajo paziti, ker bo masaker, ker jo bomo začela res lepo že v aprilu nabirati, ker so odlični. Tlele pa je vroče, ne? Ja, res se čuti toplota. Pa če se je kdo spraševal, če na kaj pika, ko bosa hodimo po sekencah, pika. Ja, ampak tem bi lahko rekli agropresura po domače. Ampak namen tele folije tu je predvsem za buče, lubenice pa melone. Ja, zasadimo jih na rob, kjer je pripravljena kompostna zastirka. Vsa ta površina, kjer se bojo pa razraščale, pa ni namenjena temu, da bi vse pripravljali s kompostno zastirko, ampak je tu folija, tista, ki zaduši rast pleveli oziroma, če bi bila trava, trave, oddaja toploto, ker je temne barve in pa omogoča vso to površino za listno maso razraščanje in pa da so plodovi čisti. V rastlinjaku pa ni nihče drug kot paradajz. In med njimi tudi super zgodnji paradižnik, ki si ga ti letos prvič jedo. Za svoj rojstni dan. 7. aprila. Ja, zdaj že 2 meseca ga jemo, bi se ga že skoraj naveličali, ker ga skozi jemo. Saj ni ga toliko velik, to je tako tu pa tam, da tega češnjega, ta zgodnega malo pozobamo, pa ne, da bi se zdaj nekih hvaličil tle, ampak poanta tega rastlinjaka je ta, da je paradajz poleti. Malo bolj zgodaj, da zato v rastlinjaku, pa da se zaščitimo pred plesnjo. Ena zelo zanimiva stvar je, da paradižnikovih mesk nama bo glih kar zmanjkalo. In to je čudovit znak zato, ker pomeni, da imamo glih dovolj paradajza in glih dovolj mezga naredimo, da zdrži čez celo leto. Svež paradižnik za vse skozi in potem še omaka. Noter v rastlinjaku so zdaj tudi še sadike, te, ki bojo pol kasneje zafilale vse prazne prostore na samem vrtu. Večino časa zdaj so stranice kar odprte, da je čim bolj zračno. Ozračje je še malo vlažno, tako da mora popihati čez. In ko popiha čez, se oprašijo tudi sami paradižniki, ker cvet je samo oprašen. Kot smo pa že prej omenjala, pri papriki paradižnik je tisti, ki zahteva največ neke nege, stalnega v bistvu nadzora, negovanja in zato je tukaj kar nekaj časa tekom sezone, mi da preživiva, da ga lepo negujemo. Recimo moraš iti kar enkrat na teden čez, pa osukati paradižnik okoli, kak zalistnik potrgati, kak pridelek treba privezati, da zaradi teže ne pade dol. Ampak ja, nagrada je pol vedno zelo lepa. Tule pa nasad kostanjev in zelo lepo se letos razraščajo. Ne bi jaz rad bil preveč pametno v sami negi kostanjev, ker se še sam zelo veliko učim.
Osnovna želja zdaj je, da vzgojimo res lepo deblo in potem krošnjo. Tule se je začel že razvejati v letošnjem letu, ampak še je to malo prenizko. Ko si to predstavljamo velike, debele veje na tej višini, je malo preveč. Tako da še enkrat ga bo treba porezati, in mogoče takle vrh, od tu naprej nekje 1,80 m, 2 metra, pa pustimo, da se lepo vzpostavi krošnja. Zelo zanimiva prigoda je bila lani. Par cvetov se je že zavezal, pomeni, da so se začeli tvoriti kostanji in tudi padli so dol. In v trenutku, naslednji dan, ko so padli dol, je ježica bila prazna na tleh. Kar sam pomeni, da verjetno veverica je na preži za njih. In kako smo se zdaj tem zoperstavili? Okoli ograje, ker ves ta nasad je ograjen, so posajene sadike pač našega evropskega kostanja, zato da bo tam dovolj hrane za veverice. In ko bo tukaj res več pridelka, veverice ne bojo predstavljale več tak problem. Bomo pa letos zaradi tega še vedno vse zavezane cvetove potrgali stran in bomo brez kostanja letošnje leto in tudi več energije bo ostalo v samem kostanju, zato da tvori listno maso in se debeli. To je dolgotrajni nasad, nekaj čist drugega kot zelenjavni vrt, ker pridelek pobiramo takoj. Tukaj bomo pridelek pobirali tisti zares, čez kakih 10-15 let in vsako leto več in več. Dodatek zelenjavnemu vrtu je pa tudi sadni del. Tukaj je jagodičevje, povešava murva, ribez, kosmulja, ameriška borovnica, sibirska borovnica, pa tudi šmarna hrušica. Nekaj jagodičevja bomo nabirali že letos, večina se mora pa še v bistvu utrditi pa zrastiti. Zadaj je pa manjši sadovnjak, različne vrst sadja, glih zato, da tiste lušte zadostima. In jaz osebno se najbolj veselim svežih domačih marelic. Mesec junij je za naju najlepši vrtnarski mesec, čeprav zna biti tudi zelo naporen. Veliko zelenjav rotira na gredah, pobiramo pridelke, zasajamo nove, vzgajamo sadike za jesensko pridelavo, ampak vrtna kulisa je pa najbolj čudovita. Hvala, ker si vzeli čas in se sprehodili z nama čez vrt in pa širše. In tako kot po vsakem težkem delu na vrtu paše kak dober obrok, paše tudi osvežitev. In mi, da smo tudi na prejšnjem vrtu, v takem sicer malem plastičnem čebru, zelo rada se ohlajala v teh vročih dneh. In ta občutek še vedno negujemo, da na koncu nagradimo najino delo. Zavrglo. 14. junija raste na... Kuj je zelo debele, široke in sočne stebla. Kdo pa govori? Je ti, zato kaj krompirno. In pa vsako leto... Sorry? Sorte... Zrna noter pa niso vijolična, so isto zelena. In pa lubenicam pa melonom. Da pa je topel. Sekanci, če pika. Agropunktura. Sorry. Ja, super si povedala. Pa gremo samo še enkrat.